Kafe, živijo. Ja. Dobrodošel na kavi. Sem res počaščen, da si prišel na kavo, veš? Prinesel sem lep pozdrav izpod zelenega pohorja. Ni še bilo. Glede na to, kaj smo vse brali o tebi, o tvojem zdravstvenem stanju, ampak evo, mama prej kavo ja. Tukaj. Hvala lepa. Hvala. Hvala. Edino z eno željo še. Krasno. Mlekeca je. Je že zraven. Ah, seveda. Okrasik je že zraven. Ja. Odlično. Hvala lepa. Hvala. Lepa. Alfi, povej mi, kako se počutiš, si v redu? Zdaj se je stabiliziralo to stabilno stanje glede zdravja. Mi te še rabimo namreč, veš? Ja, veš kaj, večkrat mi kdo zdaj rekel v teh dnevih, vsak dobi svojo porcijo, ampak ob ta pravem času, ne. Verjetno, marsikoga tudi preseneti ob nepravem času, no. Se je vedno ob nepravem času najbrž, ne? To je verjetno, bolezen te spremlja, ampak ko se te loti, potem mene se je letsto slotilo tak, kot še nikoli v življenju. Se pravi, 2019 ni najbolj tvoje leto, ne? Ne, upam pa, da bo, vsaj upam, da bo tako ostalo, tako kot zdaj, ko kaže na boljše. No, prej si mi povedal en zanimiv stavek, ko si prišel, ne? Si rekel, veš kaj, glej, vse lahko imaš, ampak če nimaš zdravja, ja, ni nič, ne? Ne. Vse se podre, ko te zdravje nekje se loti, mislim, v negativo, ne? Takrat vse odpade. Vsi termini, vsi dogovori, pa tudi lahko rečem vso veselje, ker čutiš ob določenih bolezni tudi bolečino, kot pa bolečine ni, te pa omeji, fizično omeji, da se najbolj dobrega in najbolj še, kakor se da, prijetnega počutiš samo v posli. S posle ne moreš nikamer. In mene to leto skor trikrat, zdaj vem, da tisto tudi drži, da v tretje gre rado, ne. In mene tudi v tretje šlo tako. Ampak se pravim, v upanju živiš, da bo šlo na boljše. In meni se to upanje uresničilo do zdaj, tako da sem zdaj nekako na slabe pol z počutjem, ker nazadnje sem bil operiran na hrbtenici, sem imel velike težave. Verjetno je to prišlo od vseh teh mojih potovanj, od vseh teh voženj. Menedžer, prav se nekaj na zadnji dan povedal, koliko je kdo naredil. In mi trije, ki smo prišli, torej vi dva, Svetetovo, je rekel, vi dva sta pa naredila zdaj v teh skoraj 20 letih čez 2,5 milijona kilometrov. Ne? Sedenja v poletnem času, vožnj, znojenja, kilometre in kilometre. Če se samo spomnim, zadnja turneja, ena najdaljša je bila takrat tudi iz Merana v Keln, tavžen 300 kilometrov, pa potem drugi dan za Slovenijo spet. Skratka, to je bilo vsak dan na tapeti in pravijo, da vse pušča svoje posledice. Ne? Absolutno, absolutno. Hrbtenica zagotovo trpi. Ne? Sigurno. Ampak, glej, Alfi, zdaj si omenil vse te kilometre, ne? Ampak brez kakšne velike nesreče, ali pa je bilo kaj vmes kakšna? To moram pa potrkati, nič ni lesenega tukaj, da v vseh teh letih... Ni bilo prometne nesreče. Ni bilo prometne nesreče, da ni tudi en član, žal, že vsi pokojni, razen pevcev, ne? Ja. Torej tudi Ema Prodnik, tista moja prva dama, ki je bila z mano prvih 10 let, še vedno je tukaj med nami. En spoštljiv poklon do te pevke, ker pravim, da tako kot je ona zapela svoje, tiste solistične, ji ne bo nihče. Lahko spet na svoj način, ampak tako kot ona čustvena, mislim, zelo čustvena pevka, že tudi kot človek, ena velika dobrota. Teh pesmi, samo ko jo slišim, jaz takoj vem, po par takti že, to je pa Ema. Pa lahko, ker vem, da ogromno pevk prepeva njene pesmi, ja. Ampak njo pa prepoznam že po nekaj besedah. Tako da mi je ostala v enem lepem spominu in vedno se rad spomnim,
tistih prvih 10 let, ko smo skupaj nastopali. In na to mi bo res ostal en lep spomin na to obdobje Pravsiniki. Alfi, še pred nekaj dnevi praktično si bil v bolnici, ne? Ni dolgo nazaj, ampak danes je že tukaj. In Alfi je med nami in se je vrnil in leto 2019 gre počasi koncu in prihaja 2020 ja. In ti si poln energije in načrtov in gremo naprej. Prej sem ti rekel, da sem na slabi pol. Videl si, ko sem se vsedil, da sem se zelo previdno vsedil. Dobro, to ni hec operacija. Tudi ko bom vstal, se bom zelo previdno vstal, ker ja. Moja zadnja operacija je bila na hrbtenici. Ja. In tu in še imam nekje neke zavore, ker so mi opomnili, da rehabilitacija po tej operaciji ni mesečna, ampak lahko se tudi zavleče do enega leta. Ne? Uh-huh. Ker prašujem tudi tiste, ki so bili operirani na hrbtenici, pravijo, veš, po dveh letih bo pa vse fajn. No, sem rekel, pol je še kar eno veliko obdobje za mano. Mislim, ja. Pred mano, ne. Ja. Ker jaz sem res zdaj čist kratko obdobje po tej operaciji, počutim se, ampak čutim pa še vedno bolečine ob določenem, kaj jaz vem, vstajanju, sedenju. Pravijo, da čim več stat ali pa ležati in čim manj sedeti. Torej, če dava na stran to, lahko rečem, da mi gre na bolje in upam, da bo šlo tako počasi tudi naprej. Odlično, mi si to želimo, se pravi, nič sedeti, nič ležati, stat, odr ti je pisan na kožo. Se pravi, čim več na odru in čim več stat. Ne? In to ti seveda tudi želimo, Alfi. Ne? Ja, upam, se pravi, da skromno upam in upam, da bo vsaj, če ne drugače, vse tako ostalo in da bi šlo minimalno vedno na boljše. Ne? No, zdaj, če se vrneva, seveda, ker ne moreva mimo glasbe, ne, mimo tvoje glasbe, mimo vsega, kar si napravil v življenju 60 let, si mi prej rekel, se bliža, ne, od tistega ja. Datuma. Lako rečem, čez dve leti, ne? 62 leta. Približno, manj kot dve leti, no, mislim, takrat bo 60-ka. Uh-huh. Moram reči, da sem to, kar sem res delal s srcem, da sem užival, da sem, hvala Bogu, lahko to delal tudi kot, drugače, jaz sem po poklicu tekstilni tehnik, da sem se s tem preživljal, da sem to, kar sem najraje delal, je imel tudi poklicno. Mislim, da sem rekel, to je moj poklic zdaj, ne? Ker najprej sem bil prijavljen v Zagrebu prvih 6 let, takrat še ni bilo možno pri nas se nekako zazihrati, kot rečejo, zavarovati, ne? Ker moral si imeti pač zavarovanje in to vse sem urejal čez udruženja jazz in zabavne glasbe v Hrvatske, skratka v Zagrebu. Smo plačevali to, tako da smo imeli potem tudi socialno in da so se nam nekako leta priznavala. Ne? Uh-huh, uh-huh. To je bilo prvi 6 let, potem na pol smo pa že dobili tudi status, imel sem približno čez 30 let status svobodnega umetnika v razvidu. Torej, da sem to pomenilo, da sem si lahko sam plačeval in zavarovanje in vse tisto, kar spada zraven. Ne? Aha, aha. To je bilo potem tudi mogoče tudi v Sloveniji to narediti. Ampak Alfi, ni bilo lahko tudi takrat, ne? Ni danes lahko, pa tudi takrat ni bilo lahko, ne? Ne, zdaj je mogoče, jaz vedno rečem rad, da se z generacijami se menja način zabave in velika sprememba se dogaja vsem tistim, ki to zabavo omogoča, skratka, glasbenikom. Ne? Danes več ni elitnih plesov, nima več vsak hotel svoje glasbe, ali vsak dan, ali pa samo v vikendih, tega več ni. Niti en hotel v Sloveniji nima stalne glasbe. Ob sobotah plesa, recimo, ne? Ni stalne glasbe, da bi, ja. Naprimer, razen ponedeljka bila živa glasba. Uh-huh. Da si lahko prišel v restauracijo, si se vsedel, poslušal malo glasbo, mogoče kaj spil, kaj pojedo, se s prijatelji pogovarjajo ali pa s prijateljico, uh-huh. Tega več ni. Tudi klasičnih plesov sobotnih, tistih, ko so tudi bili. Tudi tega več ni. Ne? Tudi mladinskih plesov ni. Rekel si samo v Mariboru, je bil vsako soboto je bil elitni ples. Ja, to čez zimo, v zimskem času je bil pajko ples, ples inženirjev in tehnikov, pravniški ples, doktorski ples, ne vem. Vsako soboto je bilo čez zimo vedno
se je nekaj dogajalo v hotelu Slavija na terasi, je bil vsako soboto, lahko rečemo, elitni ples. Ja. Z gosti, ali redna glasba, ali pa so igrali ansambli, ki so v Sloveniji igrali za zabavo. Ne. Bilo je isto, naprimer, potem tudi v Ljubljani. Jaz sem prepeval v zimskem času ali v Mariboru na terasi hotela Slavije, ali v Veliki kavarni, ali v Astori, ali pa v Ljubljani, v Levu, Slonu in Turistu. Aha. Skratka, tu je bila živa glasba. Danes tega ni več. Danes ljudje ne hodijo več posedeti, malo plesati, pa potem, naprimer, sploh v vikendih. Ne. Kamoli prej, ko so prišli tudi vtorek, tudi sredo, četrtek, danes tega ni. Torej, velja tisto, kar sem prej rekel, da se je način zabave totalno spremenil. Zdaj so koncerti, zdaj so masovni koncerti, ja. Tiste dve uri, tam se ljudje malo tresejo, malo migajo, ne? Kaj popijejo, pa ni pa več tistega, ko si rekel, a greva plesati, pa sta šla plesati. Torej, ta generacija se spet drugače zabava. Bog ve, kaj bo z naslednjo generacijo. Alfi, popijeva malo kave in greva, in greva potem na konkretne tvoje projekte. Izvoli. Kjer zlato rumeno sonce zasije, začutiš srčnost in dom poln topline. Okuse domačih dobrot, zaupanje in slovenski ponos. Za vas ustvarjamo zgodbe z ljubeznijo in domačnostjo. Sreča domuje v dobrih stvarih in dobrih ljudeh. Je dobro. Je pocejni, je domače, a nje naše. Marketi Fama, od Trente do Kopra. Hiša daril po vsej Sloveniji, daleč največ daril se tu dobi. Daril ne bo ne vse in darila dobiš. V hiši daril je vse, kar si želiš. Alfi, greva na tvoje nove zgodbe, zdaj ti ustvarjaš nove stvari. 60 let prihaja, ena je zadeva, je knjiga, ne? Ja, to je biografija. Uh-huh. Biografija, katero sem začel nekako uživljati od 5.12.62. To je moj prvi angažma ali pa... Pa prosti, imaš fotografije še od takrat? Ja, ja, sigurno. A, dejno. Od prvega ansambla. Uh-huh. Od prvega ansambla, to je bilo v Kopru, hotel Triglav Koper, in v moji delovni knjižici, ki jih tudi več ni, ne? Ja. Zdaj več ni delovni. Ne, zamrtilo. No, v moji delovni knjižici piše 5.12.1962, hotel Triglav Koper in štempel. Pa, skratka, to je moja prva služba in od takrat štejem dalje. Ne štejem tisti dve, tri leti mladinskih plesov, ko sem prepeval z Bertijo Rodoškom v hali C, potem na vseh teh mladinskih plesiščih, na prvi državni, na drugi državni, pod koši Branika in pod koši Eisenpona, kot smo rekli, železničarja. Ne? Ja, ja, ja. To so bili, tu se mladina zbirala in so prišli plesati na živo glasbo. Takrat je bil zelo aktiv v Mariboru Berti Rodovšek in še mogoče dva, tri ansambla. Uh-huh. Ostali so bili tudi rockeri, kot so se poimenovali, ne? Ampak to so bili bolj mladinski plesi. Jaz takrat se nisem mogel živeti po tekstilni tehnični, da bi pel dvakrat na mesec na mladinskem plesu, jaz sem se mogel potem nekako odločiti, da sem prepeval vsak večer po lokalih. Takrat je bila vsak večer glasba in jaz sem se odločil, da bom
zajadral med te muzikante, skratka med te glasbenike in prepeval vsak večer. In 60 let, ne, v bistvu, to ni mačji kašelj se profesionalno ukvarjati z glasbo v Sloveniji. Ne. To ni enostavno. Takrat bi lahko rekel, da je bilo za tiste, ki so odločili se za profesionalizem, ja, celo boljše kot danes. Ne? Ker si imel ti stalni angažma. Bil si tudi kak mesec brez službe. Ne? Naprimer, da ni bilo, to so bile tiste ali pomlad ali jesen, tisto, ko ni bilo niti za zune, niti za noter, to so potem bili tisti meseci, ki so me vedno manjkali. Ampak to, kar sem, jaz sem vedno rekel, zaslužek moraš gledati vedno letni, ne mesečni. Ker si lahko tudi bil mogoče 2 mesece ali pa 3-4 mesece brez službe, aha, v zidskem času. Ne? Aha, aha. No, tako da takrat sem se jaz tega zavedal in sem se z tega živel. Mislim, nisem šel delati v bazo, torej v tekstilni, mislim, v tekstilno bazo Maribor, ki je bila zelo močna, bile so 4 tovarne tekstilne, ne? Svila, MTT, potem MTT je imel več teh svojih tozdov, ne? Tu sem potem po enem letu sem zapustil tekstil in sem se začel ukvarjati, kot sem že prej omenil, samo kot profesionalec z zabavno glasbo. Knjiga je že pri koncu, bo celo nekaj, kaj jaz vem, več kot 100 slik not, ker jaz, če o nečem govorim, rad tudi argumentiran, torej, če bom govoril, da sem bil, kaj jaz vem, konkretno, kaj jaz vem, rekel, Shirley Bassey, 3 dni skupaj v Rosenheimu, ker smo snevali za CDF novoletno oddajo, potem bom to argumentiral za sliko. Ona je zelo jo zanimala narodna noša slovenska, rekla, katera noša je to, kaj je to, pa sem jej razlagal in smo potem 3 dni nekako, ker v takih, na takšnih snemanjih se potem tudi nadi kavarnica, kjer so se tisti, ki so bili tam prisotni, tudi zadrževali, kadar je bilo tisto nekaj prostih minut in smo se pač tam dobivali. Ne. Bila je zelo prijazna, bil sem skupaj z italijansko divo Milvo, en dan. Ki se jo jaz spomnim, to je, zelo dobro. To je res bila, ona je bila takrat. Velika zvezda, ja. Zvezda, velika zvezda, Milva, ne. Ja. Potem z Vicky Leandros, z veliko temi pevci pa glasbeniki. Pa politiki takratnimi, ne? Tudi politiki, ne, ampak... Celo z najvišjimi. Celo tudi z najvišjimi, naprimer, kaj jaz vem, v Jugoslaviji sploh. Jaz sem bil, naprimer, 7-krat sem pripeval na Brionih ali pa v Beogradu za Jožeka, za Tita. Ne? Ja. Takrat je bil to v ponos, danes mogoče, koga Motiči boš mu rekel, da si tudi... Jaz sem rekel, to je pač to je zgodovina, ja, temu se ne more mogli. Če sem bil, sem pač bil. Takrat je bilo to ohoho. Ja. Danes pa je ne? Danes pa je drugi Ja. Ampak jaz pravim, to je zgodovina, to ne moreš povoziti, ne, mislim, to ne moreš reči, da ni bilo, to je bilo pač, seveda. Takrat smo bi celo ponosni, da smo lahko tam igrali, to je bilo priznanje, ne. No, in Tito vas je z zanimanjem poslušal? Imel je rad slovensko glasbo, vem, da smo mogli kar eni dvakrat celo turnejo prekiniti, dal se reki, da smo šli na željo, ne, in smo tudi potem vprašali tega šefa protokola, ne. Kak je prišlo do tega, ne? Je rekel, ja, Tito je rekel, dovedite me Osenike. Pa so nas pripeljali, ne? Pa je bilo to, kot se je reklo takrat, ukaz, ne, ali naređenje, ne? Ja, naređenje in izvršenje. Veš, kaj, jaz sem še bil vojski, takrat smo mogli iti vojsko. Ne, da si ti prostovoljno ali kaj. Jaz sem dobil domov vabilo in sem šel za 18 mesecev v Ohrid. In sem živel 18 mesecev v Ohridu. Jaz sem bil tudi del tiste vojske takrat še. Še. Jaz sem tudi še bil v vojske. Ja, ja. Takrat smo mogli. To je bilo veza. To je... Ja. Ni cilje mile, ne. Ja. No, pač mogli iti, ampak jaz sem na to nekje tudi, kaj jaz vem, tam sem se marsikaj naučil. Predvsem reda, točnosti in tisto, kar je bilo ti naročeno, to si mogel narediti, ne. Tu nekaj si se naučil za uživljenje. Alfi, in še ena stvar je, ki sem jo, sem zelo vesel, da se bo zgodila, namreč delaš muzej, ne?
Ja, to so mi dali predlog. Daj mi povej malo o tej. V moji občini, ker jaz sem kao Mariborčan, sem se potem preselil. Bil sem v obdobju, ko če nisem imel vikenda, nisem bil človek. Ne? A nimaš vikenda, no pa sem pa tudi neko zemljo tam kupil. Ne? Ampak pol smo z mojim kolegom naredila en načrt in smo potem malo tist malo napihnila, da je bilo malo večje in jaz tam živim. To je 12 km z Maribora v Jarenini. Ne? In moram reči, da sem bolj sam, sosed je malo bolj dalec so stran in moram reči, da mi je nekak kar ugodno, ker je malo boljši zrak, to sigurno vem, ker sem stran od baze Mariborske. Ne? Aha. Potem, da več stika imam z naravo in ko skozi okno pogledam, ne vidim blokov in soseda čez 3 metre, ne? Ampak vidim zelenje, naravo, in moram reči, da prav z užitko grem na teraso posedeti, ker vidim na eni strani Pohorje, na drugi strani vidim do Lenarta, pa še v Avstrijo. Ne? Skaj sem na hribu, to mi je bila takrat želja. Aha. In moram reči, da sem zdaj lahko že skoraj 30 let, kaj tam živim, vesel, da sem to naredil. In tukaj so dali idejo, da bi, ker imam ogromno tega materiala, ki se je nabralo, če začnem, kaj zdaj mi, 16 zlatih plošč, ker to so te res ta velike plošče od Telefunkna, potem, kaj zdaj, zdaj na hitro, če se spomnim, zlati grb mesta Maribor, to je največje priznanje za Mariborčana, potem sem častni, častni občan v tej torej občini, ki zdaj živim v Pesnici. Pesnici. In. Kaj je zdaj, Viktora za življenjsko delo, državno odlikovanje za vse ta moja potovanja Slovencem po svetu, ki bi ga dodelil Pahor, torej predsednik slovenski Borut Pahor. In mislim, tega se res nabere. Dobil sem posebno nagrado v sosednji Avstriji za ustvarjanje narodnozabavne glasbe. Tega je kar nekaj. Imamo torej od moje hiše do meje 4 km, ker vem, da bo tudi marsikateri iz sosednje Avstrije prišel malo na obis. Absolutno. In je to za eno tako občino, kot je Jarenina, lahko rečem, eno poživilo. Nekaj, kaj da neko temperaturo, da bo marsikdo mogoče tudi prišel zaradi tega. Pogledati našo vas, ki je trenutno dobila celo trdna tla, ne, tako da ni več lukn po naši česti, da je smo malo zrihtali to vasico, ne, ker že 40 let ni bila narejena niti najmanjša stvar. In sem vesel, da bo mogoče, če nam uspe to, res imeli drugo leto otvoritev tega muzeja. Tako glasbenega muzeja. Tako da se pravi, da se že konkretno prej. Ja, konkretno že dela na tem. Ja, vse imamo. Jaz pravim, da bi še bilo mogoče dobro, da tudi prek Murjev nekaj takega naredi. Ja. Da damo eno zgodovino, pokažemo slovenske zabavne in narodno-zabavne glasbe. Narodno-zabavno lahko štejemo kot Avsenikov muzej, ki je v Begunjah, na Gorenjskem, na Dolenjskem Slakovo. In zdaj še na Štajerskem, naprimer, ta moj muzej, pa upam, da bo se še kdo spomnil, da bo je nekaj naredili v Prekmurju, pa mogoče še kje, ne? Ker opazujem in sem opazoval vedno to, ko sem potoval po Avstriji, Nemčiji in Švici, ne? Marsikje imaš takšno obeležja, kar nekako zanima veliko ljudi, ko pride v ta lokal, si to ogleda in moram reči, da konkretno, torej jaz vedno pravim nemško govoreče področje, če jih lahko rečem tu, da jih je čez 100 milijonov, tam Avstrija, Nemčija, Švica, da sem opazil, da je zanimanje za to in da se ljudje radi to ogledujejo. Smiči, upam, da bo tudi pri nas to tako. Absolutno. Se temu se pravzaprav pri nas niti ni posvečalo pozornosti nekako. Ne, do zdaj, da bi in imela... S tem, ko bomo to delali, ko bomo to naredili, bo tudi bolj prisotna naša zgodovina zabavne in narodno-zabavne glasbe v slovenskem jeziku. Tako je. Ki se mi zdi, da počasi nekako zblinja, bledi. Z enim velikim zanimanjem sem poslušal, da so zdaj nekateri slovenski pevci začeli peti hrvaško.
to, kar se slučajno ne more zgoditi, da bojo začeli peti hrvaški pevci v slovenščini. Niti slučajno, ne. Bilo bi pa fajn. Na hrvaškem, ne? Bilo bi pa fajn. In to na hrvaškem. Da bi začeli na hrvaškem peti, oni tam slovensko. Tako, tako. Ni šans. Ja. In jaz pravim, da to imajo prav. Ker se bolje zavedajo nacionalnega ponosa, mogoče kot pa mi. Ne? Ker ko bomo zgubili eno to vejico, ki spada tudi po kulturo, da bo zginila sploh zabavna glasba v slovenskem jeziku. Škoda. Škoda za en taki majhen narod, kot je Slovenija. Mi smo prej vzgajali, gojili to slovensko popevko z festivalom šansonov. In da ne naštejem še pa še dalje, kar danes ni nič več. Obstajajo televizije, ki so vrtele samo slovensko glasbo, nekako že prodira tudi glasba naših sosedov. Torej, slovenščina izginja iz tega načina zabave, torej zabavne narod, zabavne glasbe. Alfi, hvala, ker si prišel na kavo. Tudi tebi hvala, kavo bom spil zdaj do konca. Želim ti vse dobro. In s tem okusom se bom vse danes spominjal na en lep obisk tukaj pri tebi. Hvala lepa in hvala srečno. Hvala in vse dobro. Vse dobro, srečno.